Eden največjih problemov na vrtu je plevel in pa v bistvu tudi zalivanje, ko v poletnih mesecih nam ogromno vlage izhlapi iz tal. Pa pride nek močen naliv in nam še tista hranila, ki jih imamo v bistvu izpere iz vrta. Ko pa na sonaravnih vrtovih posnemamo procese v naravi, se vsi ti problemi zelo hitro rešijo. In zastirka je tisti magični posip. V bistvu bomo danes predstavili najljubše zastirke, nekje 9 jih imamo za predstaviti. In tista prva, o kateri sva že največ govorila, je kompost. Kompost nama je zelo pri srcu, ker se lahko van direktno seje in presaja, je temne barve in se spomladi hitro segreje. Zato ga uporabljava za pripravo tal jeseni in pa spomladi. Vse ostale zastirke uporabljamo predvsem poleti in te zastirke imenujemo tudi kar poletna zastirka. To je v bistvu čist najin izraz, zato ker jih uporabljava v času nekje od konca aprila do konca oktobra, ko so tla že segreta, in pa poleti, ko je nevarnost kakšne suše. In v bistvu jih uporabljava tako že okrog rastečih rastlin ali pa za zastiranje poti. Kot nalašč je travni odkos od zelenice na voljo od konca aprila do oktobra in je idealen za poletno zastirko. Njim zastirava maksimalno 3 cm na debelo, da ne začne plesneti. Natrosiva jo okoli vseh večjih rastlin vsakič, ko se napolni koš kosilnice. Ne vsebuje semen plevela, kar je odlično. Čez nekaj dni se osuši in je še vedno odlična zastirka. Najbolje je, če travo kosimo ob gozdu ali kakšnim drevesom, ko se v koš nabere še mešanica travnega odkosa in listja. To je bombastična kombinacija. Tudi samo listje uporabljava za zastiranje, ker najin vrt je v gozdu in tako je ta material vedno pri roki. Tudi listje ne vsebuje čisto nič plevela. Na tržišču obstajajo filci ovčje volne v enem kosu, ki se lepo položijo kot kakšna folija na površino gredic. Obstojna je nekje 1 sezono, včasih tudi 2. Najbolj je uporabna okoli večjih rastlin, pri nama je nepogrešljiva okoli bučk. Slama nama ni najbolj všeč, a je letos zopet našla mesto kot zastirka na vrtnih poteh. Na gredah je ne uporabljava več. To pa zato, ker velikokrat vsebuje semena plevela in težko je dobiti slamo ekološkega izvora. Izjema je miskantus zastirka, ki je sestavljena iz malih delčkov stebel te visoke rastline, ki v nasadih raste tudi v Sloveniji. Kadar imamo na voljo sekance narejene iz svežih vej skupaj z listjem, ta material vsebuje dovolj dušika in ga brez težav takoj uporabimo kot zastirko na vrtu. Vsekakor midva vse sekance pred uporabo pustiva nekaj mesecev, da se dobro namočijo, in jih večinoma uporabljava za zastiranje vrtnih poti ter jagod in špargljev. Živa zastirka so vse rastline, ki gosto rastejo plitko pri tleh. Sladki krompir, buče, lubenice, melone. Tudi solata pri nama je živa zastirka. Pod živo zastirko štejeva tudi ozimna žita, ki jih spomladi poleževa in se tako sama vzgojiva svojo slamo na mestih, kjer jo potrebujeva. Za pripravo novih gred na travnati površini je kot prva zastirka za zadušitev travnate površine najboljši recikliran papir za sliko pleskarje. Enostavno se ga odvije in uporabi. Probati pa moramo tudi, kako bi se ga uporabljalo kot kakšno folijo, kot tisto zadnjo plast, ki bi zadrževala plevel in vlago. To idejo še treba sprobati v praksi. Folija kot zastirka je izbira večine večjih pridelovalcev zelenjave. Z njo zadušijo plevel z najmanj dela in stroška. Zaradi svoje barve absorbira veliko toplote in dodatno segreva tla. Pri nama nikakor ni prva izbira, a je dobra izbira pri bučah, lubenicah in melonah, kjer jo redno uporabljava, saj je najenostavneje glede na njihov plazeči način rasti.
Seveda obstaja še veliko drugih zastirk, kot recimo seno, tropine, luščine, kamen je v bistvu konec koncev tudi lahko zastirka. Ja, tisti vrtovi na Japonskem, ki je polno kamenja tako in jih z grabljicami levo in desno sukajo, je v bistvu to zastirka. In ker se v poletnih mesecih spodaj pod kamenjem vedno nabere vlaga. Ja. In mi vedno uporabimo tisto zastirko, ki je nam najbližje, ki jo najlažje dobimo in je tudi najbolj praktična za nas, da jo uporabimo na vrtu. Ja, in katera je pa v bistvu vaša najljubša zastirka, dajte napisati spodaj v komentarjih. Pa sledite in delite, pa ne pozabite uživati v vrtnarjenju.